Gospod Tone Fornezzi-Toff, jaz se vam zahvaljujem, da ste se odzvali. Srečala sva se pa predvsem, ker me zanima, kako razmišljate o konoplji in kakšen odnos imate do te rastline. Moj odnos do konoplje je pozitiven v tem smislu, da posebni ljudje, ki jo nujno potrebujejo zaradi zdravja, smatrajo to rastlino kot zdravilno rastlino. In jaz mislim, da bi z tega stališča morala na konopljo gledati tudi oblast. Je pa pri vseh teh zadevah prihaja seveda do zlorab. In glede na to, da je pa že kar nekaj držav v Evropi konopljo legaliziralo, ne vidim razloga, da jo ne bi tudi v Sloveniji, ker zakaj ne bi država lahko tudi kaj zaslužila? S tem, da vemo, da je črn trg v Sloveniji glede konoplje kar močen, vprašanje tudi kakšno robo prodajajo in služijo recimo preprodajalci, zakaj ne bi bila država, ker tisti, ki si konopljo zaželijo, bo dobil pa še to je, da je prepovedan sadež, je včasih še najslajši. Svetovna politika na tem področju se spreminja. Zanima me, kaj vi menite. Je Slovenija res tako konzervativna ali je v ozadju še kaj? Jaz mislim, da je predvsem neelastičnost. Ne bi rekel, da je konzervativna, ampak recimo ljudje, ki so odgovorni za to, če recimo mislim o tem, da te zadeve le odločajo tudi poslanci, mislim, da so enostavno premalo seznanjeni in je ta zadeva nekako ob robu našega življenja, čeprav pa nekaterim pa tudi konoplja lahko pomeni tudi življenje. In če je to že ena majhna peščica ljudi, a pa bom rekel manjše število, se splača zavzeti za njih. Skratka, vse, kar pomaga, se pravi, če gre za manjše število ljudi, k zdravju je treba pomagati, ne pa da morajo na črnem trgu kupovati in v tem, kar skrbijo za svoje zdravje, so še v prekršku. Glede na to, da je konoplja že marsikje že v prosti prodaji, mislim, da je brez veze, da se držimo kapljanc plota in starih načel. Najlepša hvala.